Pozdravljeni, gospod Marinček. Se nahajamo v prostorih ARSO. In ravno kar smo govorili z organizatorjem današnje razprave med ARSO-om in Petrolom Geoterm. Iz strani ARSO smo pridobili pač informacijo, da današnji sestanek nima. No, nikakršne povezave s frackingom, ki se pripravlja teren v Petišovcih, ne v Prekmurju. In da oni pravzaprav z vsem tem nimajo popolnoma nič. Kaj konkretno se bo danes tu razpravljalo? Kaj nam to prinaša? Danes se bo razpravljalo o okoljevarstvenem dovoljenju za dogradno oziroma povečanje trenutne rafinerije zemeljskega plina na lokaciji Petišovci. To seveda ima povezavo z načrtovano metodo hidravličnega drobljenja ali frackingom, ker je tudi infrastruktura od poskusnih vrtin že speljana, torej plinovodi, cevi so že speljane do te predvidene lokacije za novo rafinerijo. Tako da obstaja, če kdo zavrača psihično povezavo, obstaja pa že fizična povezava z tem predvidenim objektom. Zgodba je približno taka, trenutno se želi zgraditi termoelektrarno, da se potem utemelji zahteva po postavitvi rudnika. Skratka, želi se postaviti končni objekt, zato da bi se potem utemeljilo pridobivanje surovin, s tem, da je vprašanje, ali je sploh potrebno v to okolje umeščati dodatne kapacitete poleg obstoječih, razen seveda, če ne nameravamo usposobiti novih virov, to pomeni obstoječih vrtin, iz katerih se klasičnimi metodami ne moremo več pridobivati fosilnih goriv. Organizacija Združenih narodov poziva pravzaprav globalni svet, naj prenehamo z investicijami v pridobivanje fosilnih goriv in naj se vendarle preusmerimo v pridobivanje naravnih obnovljivih virov. Tudi pri nas v Sloveniji je ogromen potencial v geotermalni energiji. Preprosto ne morem razumeti, zakaj se ne preusmerimo v pridobivanje naravnih obnovljivih virov. No, tukaj je v našem konkretnem primeru je odgovor zelo preprost. Najmanj 75% denarja iz tega pridobivanja plina na tej lokaciji bodo dobili tujci. To pomeni, tu je podjetje s sedežem na Deviških otokih. Zdaj, ali je to morda v posredni lasti slovenskih, torej oseb slovenske nacionalnosti, ne vemo, ampak v glavnem tukaj je interes drugega tujega kapitala, da profitira. Tukaj smo mi v bistvu hlapci na domači zemlji. Glede na to, da se ARSO pravzaprav si je umil roke, da trdijo, da to nima nikakršne povezave s frackingom, ki pravzaprav opustoši neko določeno pokrajino, se vam zdi to nevarno, da naše inštitucije zanikajo neka dejstva? No, lejte, to prakso mi poznamo recimo iz termoelektrarne Šoštanj. Trdili so nam, da bodo obratovali samostojno, kot samostojen blok, zdaj ugotavljamo, da mora vsaj še en blok obratvati, da mu zagotavlja pravo, da sploh lahko steče. Zagotavljali so, da je dovolj premoga, zdaj ga bodo zgleda morali uvažati iz Indonezije. Skratka, pri nas oblasti zavestno lažejo državljanom, ker gre za ugrabitev države s strani lobijev. To je značilno izvajanje neoliberalnega kapitalizma, ko si lobi profitarji ugrabijo državne organe in preko njih izvajajo, torej zagotavljajo svoje koristi. Ne glede na to, kaj se dogaja z okoljem, kaj se dogaja z prebivalci, mi smo v bistvu trenutno v situaciji domorodcev na, rečemo, vzhodno afriški obali, iz katere so nekoč izvažali sužno tujino, danes pa izvažajo naše surovine oziroma naše vire. Gre seveda tudi za etično vprašanje. Ne?
mi nevladni, ki smo tudi v zvezi s T6 in tudi zdaj lahko rečemo etiko v energetiko. Čim smo to izjavo omenili, so seveda strokovnjaki v narekovaji iznoreli, češ da energetika pa etika nima nobene povezave. Sami ste povedali, kakšno ima. In tukaj gre tudi za moralno integriteto posameznikov, ki govorijo tisto, ki bolj glasno govorijo takrat, ko slišijo žvenketanje oziroma šumenje denarja. Zadeve, tudi če grejo po črki zakona, so dokazljivo, tudi je naša zakonodaja prestreljena z namernimi pomanjkljivosti, da se da ohlapno tolmačiti, kot se komu zaželi in kadar je dovolj veliko kapitalski interes, se seveda tolmači tako, kot je veliko interesu kapitala. Lahko, komu še civilna inicijativa ustavimo fracking v Sloveniji? Ne vem, vaše mnenje o današnji razpravi. Naše mnenje je to, mi smo pač želeli na tej razpravi povedati, da glede določiti vplivno območje, ki se nam zdi, da tu ni bilo korektno narejeno, ker vplivno območje je bilo narejeno samo za plinsko postajo, ampak sama plinska postaja brez plina ne funkcionira. Ne? Torej smo želeli jasno povedati, da v bistvu bi morali oni povedati, da gre za celovito zgodbo, gre za plinska poja in plinsko postajo, ki tudi stoji na plinskem polju. Ne? Torej bi tudi plivno območje morali zajeti vse, ker praktično bo ta proces, ki bo tam stekel, bo to vplivalo na okolje, torej na tiste okoliške vasi. In bi one morali biti zajete v tem vplivnem območju. S tem bi tudi vsi prebivalci morali biti jasno informirani, kaj se bo tu dogajalo in bi tudi sami imeli možnost, da dajo pripombe. Zdaj ni to tak narejeno, ker je vzeto in tu se nam zdi, kot da se sem dal prispodobo, kot da se gradi neko, bom rekel, turistično naselje in zdaj se sprejema samo, bom rekel, prvi dokument samo za recepcijo, ne? Recepcija se dela, ne? Bungalove pol bojo pa za vsak bungalov, kot pravijo, posebej. Ne? To pomeni, da bojo ta vplivna območja zelo oska in bojo vedno zajemala, ne? Gre pa, bom rekel, za eno celovito proizvodnjo, ki bo tam stekla. Ne? In tu smatramo, da je pač z naše strani, da v bistvu je to neko izigravanje, sicer tak povedano, čist moralno izigravanje, jaz bom tako rekel. Ne? Če tudi to, imajo oni neko zakonsko podlago, pa če se sklicujejo nekaj, se nam to ne zdi, bom rekel. In vkolikor je stvar čista in je vse v redu, zakaj se to ne naredi na tak način, kot sem ga tudi opisal. Ne? V bistvu se vzeme eno širše območje, vplivno moče se jasno pove, tu se bo na veliko črpal nekonvencionalni plin z metodo hidravličnega frakturiranja, ta plin se bo predeloval v tej plinske postaji. Ne. V končni fazi so ti partneri, ne, ki mi danes smo tu govorili z Petrolom Geotermom, ampak partneri, vse vemo, so tu Ascent, Geonergo kot koncesionar, to je en skupen, bomo rekel, projekt. Ne. Zdaj pa se nam želi prikazati, kot da v bistvu zdaj to samo en del tega projekta in to se nam zdi, da ni korektno. Se bo dogajal fracking v Petišovcih? Dokumenti določeni kažejo. Ne? Mi bi želeli, da se v bistvu vsi ti akteri jasno opredelijo, tudi v bistvu, da se vlada jasno opredeli, da se bom rekel lokalna oblast jasno opredeli, da pove. Ne? To pa predvsem za tega, da ljudje vejo in da se tudi sami vejo odločiti. Ne? Mi smo samo opazili, da to se je zgodilo 2011, so bile te nove dve vrtine bom rekel frakturirane, ampak takrat se je v vsej publikaciji, ki jo lahko v bistvu zaznate, tudi na Ascentovi strani, oni govorijo o frackingu. Ne? Danes pa se govori, oni omenjajo hidravlično stimuliranje manjšega obsega. Kot da se želi, bom rekel, to malo umiriti. Kaj pa je razlika? Veste, lepše se sliši manjšega obsega, v tem je v bistvu. Ne? Jaz sem Velimir Turk, drugače geolog. Dolgo časa sem živel v Lendavi in sam delal v nafti Lendava. Če se začnemo pogovarjati okrog frackinga, res lahko so vplivi in na takšen način, kako se zdaj se dela, niso veliki vplivi. Lahko so predvsem zaradi tega, ker če je neprimerna tista primerjava, potem nastane škoda. Sigurno. Predvsem na potalnico, a lahko tudi na okolje. In kaj se pripravlja v bodoče po vašem? Bodoče zdaj je odvisno. Če se misli ta nekonvencionalna plinska ležišča uporabljati, potem se mora delati fracking. Ampak
Jaz sem kot geolog proti tega, ker mislim, da se primernim rezervnim inženjeringom in pravilnim pristopom more lahko izkoristiti pač tisto, kaj je lahko. Trenutno mislim, da ni treba to delati in se nasprotujem celi zgodbi, ker lahko pliva zaradi zraka, ker normalno ve, da nekaj pride v zrak, a nekaj ide v potalnico. Lahko so tudi mini sedmični odzivi. Vojko Bernard, predsednik Alpe Adria Green. Za Petišovce bi povedal samo to, da želijo Petrol in Geoterm izkoriščati preko hidravličnega lomljenja plin za javno uporabo in pa zgraditi na tem območju rafinerijo. Smatramo, da... Pa oni to javno priznajo ali zanikajo? Oni javno priznajo, ja, samo je pa problem v tem, da je tle postopek razpisan samo za rafinerijo, za vse ostalo pa postopka ni, ker je pač dobil koncesijo in na podlagi koncesije bo in izkoriščal plin. Mihaj Kasaš, civilna iniciativa Ustavimo fracking v Sloveniji. Prišli smo na Arso zagovarjati naše mnenje, da plinske postaje, nove rafinerije za plin v Lendavi ne potrebujemo. Bi radi, da se v naši lokalni skupnosti začne razmišljati v druge vire energije. Dela se politična volja, ki pa ni, pogostokrat ni enaka volje ljudi. In mogoče tudi nekateri ljudi ne vidijo alternative plinu še, ampak zato poskušamo ozaveščati čim več ljudi, da je alternativa. Sem Miran Jug, direktor podjetja Petrol Geoterm iz Lendave. Vezano na današnjo javno razpravo o pridobivanju okoljevarstvenega dovoljenja za plinsko rafinerijo v Petišovcih, menimo, da smo kot podjetje, ki je vložilo vlogo za izdajo okoljevarstvenega dovoljenja, stranskim udeležencem, okoljevarstvenim organizacijam danes postregli in ponudili dovolj dobre odgovore, s katerimi zagovarjamo svojo vlogo, ki smo jo podali. Razprava je bila na začetku sicer malce oddaljena od teme, ampak na to se je nadaljevala zelo usmerjeno in konstruktivno. V skladu s to razpravo tudi upamo, da bomo dobili soglasje okoljevarstvenih organizacij za izdajo okoljevarstvenega dovoljenja in tako nadaljevali pridobivanje ogljikovodika na Petišovskem polju, ki traja že več kot 70 let. Hvala lepa.